Lepo pozdravljeni, seveda. Ob misli fotografija in ljudje se mi zdi, da so morda prav ljudje eden izmed tistih motivov, s katerimi je fotografija še najbolj povezana. Pa ne govorimo o spremljanju dnevnega dogajanja, spominih, reportažah, opozarjanju na krivice, stiske. In na različne načine so ljudje navzoči tudi na fotografijah mojih gostov. Kljub številnim razlikam v njihovih praksah jim je morda skupno to, da s fotografijo razmišljajo o družbi, se postavljajo na stran borbe za boljšo prihodnost. In mogoče na kratko, Borut Kranjc je dokumentarni fotograf in fotoreporter, dela za tednik Mladina, hkrati deluje tudi kot neodvisni umetnik. Trenutno 3 cikle avtorskih fotografij, ki so nastali v letih med 2005 in 2021, razstavlja v Bežigrajski galeriji 2. Meto Krese poznamo kot avtorico številnih reportaž vsepovsod po svetu. Posveča se temam, kot so povojni Balkan, razdejana Gaza, Pakistan po potresu, tekstilne delavke v Sloveniji. Torej kaže neko občutljivost za težke teme. Fotografije pogosto pospremi z lastnimi besedili in tudi sicer pogosto piše o fotografiji. Med drugim je pisala tudi o fotografijah Nika Erika Neubauerja, ki je v zadnjem času pozornost pridobil svojo serijo Ko greš na jug, vedno jokaš dvakrat, in pa s fotografijami protestov v času zadnje vlade, ki jih trenutno predstavlja v Muzeju novejše in sodobne zgodovine. Tako. Za en tak kratek uvod. Jaz bi začela v resnici z enim takim čisto mojim osebnim vprašanjem. Ko sem jaz kot gimnazijka se malo spogledovala s hobijem fotografije, mi je bilo vedno grozno nerodno ob misli, da bi fotografirala neke neznance, recimo na ulici in tako. Zdaj, vi ste verjetno to nerodnost, to zadrego presegli, ampak jo lahko razumete, ste jo kdaj čutili, kako gledate na njo, na ta odnos do fotografiranja ljudi, ki jih ne poznamo. To je Balnikovo področje, se mi zdi. Kdorkoli. Lahko jaz začnem. Jaz bi samo nekaj, če lahko, mogoče sem preslišala, ampak Borut ima ta hip razstavo. A je bilo omenjeno? Hvala. Vsi ste tudi dobra točka tega izbira, da v resnici se vsi trenutno predstavljate. Ja, mislim, jaz definitivno nisem še presegel tega, pač še zmeraj me je strah, sicer ne toliko kot na začetku sigurno, ne. Ampak se mi zdi, da kot fotograf se celo življenje soočaš s tem, ne, kako pristopati do neznancev, kako pač fotografirati ljudi. Kar se je spremenilo tekom tega je, da pač mogoče se naučiš, na kakšen način pristopati, kako fotografirati, da mogoče si čim bolj odkrit, pa hkrati, da se tudi zavedaš, da pač ne delaš nič narobe, ne. Se pravi, to je pomembno iz moralnega in pač tudi iz čisto pravnega vidika, da veš, kaj so tvoje pravice, a ne. Tako da se mi zdi to zelo pomembno, preden se podaš, ne vem, na ulico ali pa kakorkoli pač fotografiraš ljudi. Se pa v zadnjem času mogoče večkrat odločim, da dejansko vprašam ljudi, če jih lahko portretiram, ker mi je mogoče tudi ta estetika v zadnjem času malo bližji. Je pa tudi tako, da v bistvu vsakič, ko premagaš ta strah, vsakič, ko ti uspe narediti dobro fotografijo, v bistvu to poplača tudi ta strah in pol se mogoče celo malo nekako rataš celo malo odvisen od tega, no je res tak dober občutek, ko ti to uspe. No, bi se k temu tudi poznaj še moče vrnili, k temu vzpostavljanju stika, ampak me je zanimalo še to, kako pa je res to pravno platjo s temi zakoni, morda tudi drugod po svetu, ne vem, kaj se sme fotografirati, kaj ne, se to razlikuje, če Meta mogoče, ne vem, ko si bila kje Jaz se v bistvu s to pravno ne ukvarjam več, zato ker v bistvu jaz fotografiram zadnja leta ljudi, s katerimi se spoznam in se dolgo časa družim in pogovarjam, tako da v bistvu me ne skrbi, no, da bi imela te težave, no. Tako da je vprašanje. Saj ta stik, recimo, se mi zdi ena taka pomembna točka, ki bi se ji posvetila, ampak če ostanemo še malo pri tvoji seriji, Ko greš na jug, vedno jokaš dvakrat, ki je posvečena Bariju, južni Italiji, kjer si dolgo časa bival, vzpostavil nek tak odnos in se verjetno tvoj odnos tekom časa spreminjal. Najprej so bili to neznanci, potem so ti postali blizu. Kako je bilo portretirati, dokumentirati ljudi, ki jih najprej nisi poznal, potem si jih, in tudi mesto, ki je postajalo čedalje bolj znano?
Ja, sigurno ima jug Italije tak zelo svojevrsten karakter in v bistvu sem bil presenečen, koliko z lahkoto sem tam lahko fotografiral, no, tako da v bistvu sem zelo hitro prebil ta nek prvi strah in so res v bistvu dostikrat hvaležni, pa jih zanima, pa zakaj fotografiraš, čeprav se mogoče sliši, da nismo toliko daleč eno drugega, ne, ampak je res malo drugačna kultura, se mi zdi že, in se mi zdi, da je bilo drugače, kot je mogoče tukaj, no, je tukaj mogoče malo težje, no. Ja, je bilo pa pač mi v veliko veselje to delati in tudi več, kot sem to delal, lažje mi je bilo, bolj sem mogoče začutil, kaj točno hočem povedati s svojimi fotkami, pa tako v bistvu. Sem dosti to svoje občutje, ki sem ga tam doživljal, nekako izrazil skozi druge ljudi, no, to mi je bilo všeč. No, Meta, tudi ti vedno... Ja, to sem hotel, da glede na to pravne stvari in tako ne, recimo, mene bolj zanima, a mi ta človek, s katerim sem dovoli fotografirati ali ne. In tak primer je recimo prav ta Edvard iz Rusije, ne. Ko sva začela se pogovarjati prvi dan, rekel ni govora, v bistvu ni hotel se niti pogovarjati. Pa to traja en dan, drug dan, 3 dane, pa 3 dan rekel, ja, lahko me fotografiraš, ampak z masko, ne. In potem se počasi razvil nek odnos, ki mu je bilo v bistvu pa že čisto vseeno, masko, ga fotografiram do spredje, do zadnje, ne, kakorkoli. Tako da meni je res to pomembno, no, ta stik z ljudmi, ki so del moje zgodbe oziroma njihove zgodbe. Tudi recimo, če izpostavimo vdove iz Srebrenice, ki še vedno živijo v teh začasnih, kot da begunskih centrih, tudi z njimi si vzpostavlja nek odnos, ti zaupajo. Prej nisem omenila, da te zgodbe trenutno predstavljaš v galeriji Alcatraz, ne. Tako da tudi tam je bilo verjetno pomembno to zaupanje, da so ti nekako, po drugi strani pa želja biti slišan. Ja, jaz sem zelo rada konkretna, recimo ravno pri Haziri, ki je pač njena zadnja soba neposvečena, z njo se nekako srečujem od leta 2017 2-krat na leto, ne. Ampak zadnja fotka, ki se mi zdi, da je pa najbolj ona, to je, če si jo boste pogledali, njen portret v snegu, je pa v bistvu tako, en prijatelj mi je napisal tak zelo lep SMS, da videl sem tem grozoto, ne vem, Bosne, genocida gor, v resnici je bila pa jezna name, ne. In je tako, ne, bil v bistvu ta najtis, dosti manj, daj sliki me pa mir, ne, tako da ja, mislim, gre za nek tis oseben stik, se mi zdi, dostikrat nekaj pomemben pri fotografiranju. Ja. Ti imaš tega nekoliko manj, ne, ampak imaš bolj odgovornost, mogoče tudi do, kako se zapisuje zgodovina, si pri številnih pomembnih dogodkih zraven in jih spremljaš, ne. Še dala eno splošno vprašanje, mogoče na katerega lahko si trije odgovorite, ne, ta stik izpostavljam tudi zato, ker ko govorimo o fotografiranju ljudi, govorimo tudi o neki določeni odgovornosti, nedvomno, sploh kadar gre za ranljive skupine. In med nekimi očitki dokumentarni fotografiji je tudi ta, da lahko marginalizirane skupine še bolj postavi v to vlogo drugega, da jih eksotizira, odtuji. Kako gledate na to odgovornost? Ne vem, si do neke mere. Jaz bi mogoče začel s prvim vprašanjem. Rekel, jaz ne samo, da sem imel težave s fotografiranjem ljudi, jaz sem imel težave z biti z ljudmi. Imeti fotoaparat pomeni v bistvu en stik komunikacije, tako da v resnici je bilo to na nek način, zame to stik s svetom je bilo fotografiranje. Potem pa, ko to začneš delati, v bistvu s to razdaljo med ljudmi, med družbo in tabo zmešuješ in na nek način je bilo to zame zdravilno, no. Kar se pa tiče reprezentacije marginalnih skupin, če sem prav razumel, je pa tako, da tudi to, kar je bilo uvodoma omenjeno, jaz fotografiram 34 let, skratka že pred osamosvojitvijo in prav res je to, da sem začutil to neko zgodovinsko odgovornost, da karkoli se zgodi, da je pač treba fotografirati, ne glede na to zdaj, ali je to bo objavljeno ali ne bo objavljeno. In tudi v odnosu do teh pravnih vprašanj, ki se mogoče hkrati porajajo, mi je v bistvu nepomembno, kaj se zdaj oseba misli. Seveda,
jaz ga vedno fotografiram, če se mi zdi to v nekem trenutku potrebno. Ne? In druga stvar je pa v bistvu, kako uporabiti to fotografirano stvar. Tukaj je pa običajno potem to ustvarjanje diskusije, presoje, uredniške odločitve in skratka drugih zunaj mene ali pa faktorjev, ki so zunaj mene ali pa konteksta, ki je zunaj mene. So bile morda kakšne takšne uredniške odločitve, ki so se ti zdele, s katerimi se nisi strinjal? Ja, bile so. Recimo bolj intenzivno kot bile so, pa nekako so se več ali manj srečno rešile. Lahko pa rečem tudi eno stvar, ne, da nekako za temi osebnostmi pravicami, ki so se nekako seveda bolj poudarjene v novejšem obdobju, je v resnici ta ulična fotografija zelo veliko izgubila. Ne. Vsi mi moramo zdaj ves čas paziti, da ne bomo koga, seveda, to je že več ali manj v naši naravi, da skrbimo za dostojanstvo fotografiranih, ampak kljub temu nikoli ne veš, kakšen značaj je za tistim obrazom. In velikrat je to pridobiti što na drugi strani. Skratka, če ti nekoga objaviš, morda tvegaš kakšno tožbo zoper nepooblaščeno ali pa nedogovorjeno objavo. Tako da je zaradi tega mogoče ta street fotografija v bistvu malo izgubil. Po drugi strani je pa tudi tako, da kljub vsemu jaz v resnici, ko pridem do trenutka, ko se mi zdi, da je treba slikati, slikam. Ne, imam neko tako vodilo, da ne glede na vse fotografiram, morda pa ni nikoli uporabljeno. Druga stvar je pa, morda bo lahko v nekem kontekstu uporabljeno čez desetletja. Zato, ker ne gre zdaj za to, da je to fotografija tega tedna, morda je razlaga nek družbeni kontekst določenega časa, ampak ne tisti hip, ker se ga še čist do konca ne zavedam, ampak morda kdaj kasneje v prihodnosti. No, ko sem govorila o tej odgovornosti, sem imela med drugim, seveda recimo v tvojih primerih zelo očitno, ampak ti pa si tudi fotografiral izbrisane, ne, kjer si čutil veliko odgovornost, zanimivo pa tudi pristop, kako si k temu pristopil, vizualni. Ja, recimo, to je res. Jaz sem dobil to povabilo, da slikam izbrisane in sem imel, bi rekel, sam pri sebi veliko vprašanj, videl sem že veliko portretov teh marginalnih skupin in velikrat sem občutil prav to, kot da so to totalno lepi portreti, kot neke vazice v prodajalni s porcelanom. V bistvu. In velikrat sem prišel do tega spoznanja, celo tako mogoče brez imen teh fotografiranih. Zato sem pol vzel čisto eno tako naravno luč in iskal sem te neke občutke, s katerimi so se oni soočali, v bistvu, ko so preživeli ta izbris. Moče še poveva, da najprej si želel portretirati tam, kjer preživijo največ časa, potem pa si se odločil za drugačen pristop s temnim ozadjem, da Ja, prav res. V resnici sem imel vprašanje, kako fotografirati izbrisane in začel sem z eno izbrisano osebo iz Kopra, šla sva na tisto klopco, kjer je on večino časa preživel, spal, v bistvu bil v tistih trenutkih samote. In ko sem te slike gledal, bi rekel, so bili čisto neki običajni portreti. Nekako nisem prišel do tega, kljub temu, da sva tam, sigurno sem ga pol ure fotografiral. Moram pa hkrati povedati, da po tistem portretiranju mi je človek oseba, mi je 2 ure in pa pol, 3 ure mi je potem govoril o svojem življenju izbrisanega. Skratka, bil sem tam 4 ure, od tega je bilo 3,5 ure pogovora o njegovem obdobju. In ti se bil tak močan učinil, da dejansko bilo vse tisto, kar sem gledal posneto, bilo banalno. Zato sem pol rekel, ne, oni so v resnici oni so v bistvu preživeli neko temo, oni prihajajo iz teme v svetlobo, oni nas gledajo, v bistvu mi smo ponižni pred njihovo usodo in pol sem se lotil, pač, da sem dal fotoaparat na stojalo, kratko obrobinsko ostrino, v bistvu sem zastril samo na očeh, na nek način izginjajo, se rojevajo, pol sem najdel ta jezik. Meta, zate pa se mi zdi recimo ključno, da svoje fotografije pospremiš tudi z besedili, ki nekako odstirajo neko širjavo izkušnje te osebe. Recimo ena izmed izkušnje je bila tudi izkušnja izbrisane kot navezava. Jaz nekako si želim, čeprav je to kao dokumentarna fotografija, ampak si želim, da gledalec oziroma gledalka, da vidi to fotografijo tako, kot je bila moja želja z mojim sporočilom, če rečem temu sporočilo. Ne. Zato se zdi meni zelo pri mojih fotografijah bistveno besedilo. No. Se mi zdi, da
jaz hočem usmeriti gledalca, jaz ne pustim, da si naredi svoje zgodbe o ljudeh, ki jih jaz fotografiram. Jaz si res želim, da slišijo njega, zato tudi recimo, če se le da z njihovimi citati pospremam, če pa to ne gre, pa potem pač napišem jaz nekaj, ampak kar se da neosebno z moje strani. No. Tako da res se mi zdi tako, njihova zgodba se mi zdi pomembna, ne zgodba gledalca, ne moja zgodba, ampak teh ljudi na fotografiji. No. Pa se potem recimo dobiš, da je tudi kakšen odziv nazaj v smislu... Od njih? Mislim. Ja, ne vem, v pogledu na fotografijo, če jim poveš, kaj bo besedilo zraven v tem smislu, si kdaj tudi na ta način? Jaz zelo malo odzivov, če sem čisto odkrita. Ampak recimo en takih bolj pretresljivih je bil odziv Hazire. Ne? Jaz, čeprav, ne vem, se toliko družba, jaz imam veliko fotoaparat v roki, še večkrat pa snemalnik, pa tako, ne vem, če ona sploh pomisli na to, da ne, jasno, ne, prvič, drugič, nekaj sem novinarka, tako, ne, če ona sploh pomisli, zakaj sem jaz tam, ne. Ko smo naredili to brošuro za razstavo v Teatru Mjela, sem jo dala tudi zdravnici Branki, Snaga žene, ki zelo veliko z njimi dela. Ne. Jaz Haziri prej nisem popolnoma nič pokazala, dala sem edin te fotografije, ki smo se skupaj slikali z Joštom in tretji jih je ne obesila na zid. Pa to. No in ta Brankica, doktor Brankica je dala to brošuro. In ko je Hazira videla sebe, ne, v bistvu z očmi, ki jo vidi nek gledalec, ki nima pojma, ne, je začela jokati. Ne. Rekla, to sem jaz, ne, to je moje bedno življenje. Ne, tako da to v bistvu je bil najhujši odziv na moje fotke. No. Jaz sem vedela, zakaj nikoli ne pokažem fotk. Jaz sem vedela, ker res gleda bedno, res vidiš, ne, kako živi. In mogoče, če si znotraj tega, vseeno si ne predstavljaš, ne veš, kako te vidijo od zunaj. Jaz se mogoče to vezati na tisto, v bistvu s tem, daš ti osebi neko upanje. In ko ti greš, mogoče to upanje zgine in to je potem mogoče dvojna bolečina. Skratka, kako človeka še bolj nekako prizadet, ko mu daš upanje in ga potem vzameš. No. To je mogoče to življenje, ki se je zgodilo potem, ko mediji zapustijo ta begunska taborišča. Ja, ampak mogoče gre tudi za to, ne, kot sva se mi že pogovarjali, da jim veliko pomeni, da jih nekdo posluša, ne, da ti izkažeš zanimanje za njihovo zgodbo. Ja, zelo sveda, ker tvoji sosedje te ne poslušajo več, imajo isto zgodbo, kot jo imaš ti. Povedali so si jo že milijonkrat, niti se ne prenesejo več. Ne. 30 let živijo v isti bedi, mislim, vse je težko ostati prijatelj in kolega in ne vem kaj. Ne. In ko pride nekdo do zunaj, ne, vse te zgodbe pripovedujejo, so. Ne. Tako, vem, da pri neki gospe, ki je pripovedovala svojo grozljivo zgodbo oziroma svoje sestre, je začela jokati. Ne. In pa se je opravičila, ne. Da pač zdaj zaradi mene mora spet vse to podoživljati, no, in pa se to je na zadnji strani kataloga je rekla, o njih moramo govoriti, da jih ne pozabimo. Ne. Se vsem bojijo, pa da bi svet pozabil, čeprav jim je zdaj že jasno, da zato, če bo ona meni kot novinarki povedala zgodbo in ne bo čisto nič boljši, ne, nič lažji, ne bo zdaj imela naslednjo leto hišo, ampak vseeno se zdi pomembno, no, da nekdo od zunaj jih sliši in posluša. No. Mogoče se hoče reči, da s tem, ko pridejo za novinarji, da bi mogli drugi sistemi družbe začeti funkcionirati. V bistvu fotoreportersko delo se mogoče nekje konča. Ja, to gotovo, ja. Samo zaradi tega, ne da bi... Je pa vprašanje, kako je to optimističen pogled. Ne, ja. Mogoče, če Nik, še ti poveš svoje izkušnje, zdaj najprej z Barija, ne, oziroma Južna Italija, kako pa so tam ljudje dojemali potem tvoje fotografije, se mi zdelo, da si ujel nekaj, kar res je tam, ali da gre za pogled tujca? Ja, v bistvu ful sem bil vesel, to se je zgodilo, ko sem imel v galeriji fotografiji razstavo, ker smo povabili profesorja mojega iz Barija sem
in on je to zelo tako podoživeto, si ogledal to razstavo in potem je imel eno predavanje, tako zelo čustveno in zelo eksplozivno. In mislim, je to zelo veliko pomenilo, da je rekel, da v bistvu sem na prav način pokazal jug, saj iz njegovega vidika. V bistvu primerjal je tudi to, kako promovirajo mogoče Južno Italijo z nekimi, ne vem, bogatimi ljudmi, ki tam pijajo penino in to, in da to ni zares ta prav način, kot se doživlja jug Italije in da pač moje fotografije veliko bolj pristno govorijo o tem. Tako da to sem bil res vesel. Si imel mogoče zgled tudi v kakšnih tamkajšnjih fotografih, tamkajšnjih tradicij, recimo? V bistvu ne zares. Kar sem tam videl tako v smislu galerij in tega, se mi zdi, da je dosti skromno. Tako se mi zdi, da je to vseeno dosti prednost tukaj, da mogoče v tistem okolju malo manjka tega. Pač iz enih drugih fotografov, ki so mogoče delali na tak način, pa sem se inspiriral, ne vem, mogoče Bugi iz Beograda mi je bil blizu s to svojo surovostjo, ampak vseeno sem probal v svojemu delu nekako prikazati to surovost, ampak hkrati toplino, no, to se mi zdi, da vedno probam te kontraste prikazati, mogoče tudi v protestih sem to iskal, mogoče tak malo humoren način prikazovanja, pa hkrati vso to agresijo, ki se je dogajala. In v bistvu to, kar ste govorili, da vračaš fotografijo, se mi je zdelo tudi fajn, ker sem v bistvu prišel v stik z enim od policistov, ki se je prepoznal in mu je bil všeč ta njegov portret in mi je napisal, če lahko dobi to fotografijo kot pač nek spomin na čist nore te čase, ki so bili. In mi je rekel pol, da je tudi izstopil iz te enote, ker se ni strinjal s temi stvarmi in tako. No, to se mi je zelo zanimivo. To sem se spraševala, je bilo tudi tvegano takrat fotografirati ljudi na protestih, ker so lahko dobili tudi kazni, recimo? Mislim, se mi zdi, da to ne, no. Tudi ljudje so bili zelo spremljivi do nas, fotografov so v bistvu, vse smo v bistvu imeli nekako podoben cilj, ne. Mislim, najbrž. Tako da to ni bilo v tem smislu, se mi zdi, da ni bilo tako. Tudi seveda pač ne izpostavljaš nekoga, če vidiš, da nekaj mogoče ne dela čisto po zakonu, ne. Sploh takrat, ko sem dokumentiral tudi te anti-PCT protestnike, ne, takrat sem bil malo bolj pazljiv, da nisem koga preveč izpostavljal. Ampak pač, če je pa bil tam, pač mislim, ja. Si pa fotografijo najprej objavljal na Instagramu. Na kakšen način ta mogoče tudi vpliva na samo fotografijo, na njeno recepcijo, na to, kako ljudje spremljajo, dobiš kakšen odziv, kako preoblikuje neko dokumentarno, reportažno fotografijo? Ja, mislim, da je bilo ljudem všeč, ker pač so bili te protesti res pogosti in pač se niso mogli ves čas udeleževati jih. In to, da so dobili neko instantno reportažo iz terena, se mi zdi, da je bilo ljudem všeč. Mogoče tudi zato, ker so bile vse moje fotografije malo drugačne od teh, ki so bile ponavadi objavljene v medijih. In ja, je res, da me je v bistvu ta odziv tudi spodbudil, da sem to delal še naprej, no, zato ker sem videl, da je ljudem všeč in da očitno delam nekaj v pravi smeri, no, tako da sem pol to še potenciral, no. Me je spodbudil, da sem to nadaljeval. Tudi ti si spremljal proteste, moče kakšna je bila tvoja izkušnja in kakšno moč ima lahko protestna fotografija na splošno v nekem borbi za spremembe? Ker to recimo neka taka cela veja, ne, fotografije. Jaz mislim, da so protestniki pač so, vsaj te petkovi so iz nekega idealizma, so hodili redno, v bistvu bili so zelo, petkovi protestniki so bili izjemno organizirani, v smislu spontani, ampak vsebinsko zelo točno nastavljeni, vedno so zelo dostojni, zelo kulturni, s kulturnim, bi rekel, intervencijo, lutkarsko intervencijo, z poudarkom anomalije tedna, v bistvu s poezijo, tako da to je šlo več kot za protest, v bistvu šlo za neko formiranje neke svobodomiselne družbe, ki se ne more sprijazniti z pretirano, z neproporcionalno represijo takratne vlade
In bi rekel, bilo je tudi na trenutke zelo zoprno, v bistvu tako absurdno bilo. No. V dežju gresta dva protestnika čez trg Republike in jih policija zapisuje, to je v bistvu preko zunaj razumano. Po drugi strani tudi Nik je rekel, da ni bilo nič posebnega, se je ti tudi pravzaprav dobil eno porcijo solzivca enkrat v nekem prerivanju. Ne, to, ja. A nisi, no, tako da je bilo v bistvu, so bile razne okoliščine. No. Kljub temu pa vse mislim, da lahko prepišemo v bistvu prav petkovim protestnikom to moč, da je v bistvu se družba zganila, da ni prepuščeno vse politiki, ker ne sme biti prepuščeno vse politiki. In mislim, da se je tudi politika, saj opozicija takrat, ali pa da se je inspirirala v teh protestnikih. Lahko se zgodi tudi, da prav na protestih nastanejo kakšne take kultne fotografije, nekateri Bojeva, naprimer, s tem podajanjem rože. Hočem reči, je ena prizorišče, kjer se zgodijo lahko situacije, ki postanejo močan simbol. Lahko. Ne vem, če še kaj. Ja, jaz mislim, da ima kolega Gašper Lešnik eno tako perfektno fotografijo, kjer je sliko iz Trga Republike, iz stolpnice. Prosim? Ja, je sliko iz Trga Republike dole, v bistvu to množico kolesarjev, ki je kot neko mravlišče, vrveš, čutiš energijo, čutiš atmosfero. Recimo, da jaz imam eno fotografijo, ki bi jaz od svojih izpostavil, ker jaz sem bil pravzaprav verjetno v 95% tam. No. Katero bi izpostavil? Izpostavil bi v bistvu fotografijo, ko so šli protestniki na Triglav. Jaz sem je zdel to izjemna situacija, da bodo transparent postavili na Triglav. Zmenil sem se z avionom in nas je tam pač v neko možno bližino nas je zapeljal. Protestniki so takrat razprostrli v bistvu transparent za volitve in rekel, to je mogoče moja najboljša fotografija s protestov. Sicer je pa tako, da je težko v bistvu izbrati, da je res najboljša fotografija. Vsak ima svoj jezik. Po drugi strani so bile vse te lutkarske skulpture so bile tako čudovite v resnici, pa duhovite, da je v bistvu bilo nam lahko na nek način, da smo naredili vsaj ikono dneva. No. Kako pa je recimo s prenosom v knjigo, v nek drug medij? Vsi trije imate na nek način izkušnje s tem, no, mogoče Nik, ker je tudi tvoja knjiga nedavno išla. Ja, v bistvu to je bilo ogromno materijala, ker so te protesti res toliko dolg časa trajali. Tako da jaz sem se tega lotil kar na tak način, da sem si izbral enega oblikovalca, ki sem mu zelo zaupal in sem predvsej njemu prepustil tudi svobode. Seveda sem pač ga usmeril ali pa mu izbral neke temelje, okoli katerih sva pol gradila. Tako da v tem primeru sva se odločila kar za eno tako kronološko varianto, kjer v bistvu od začetka do konca protestov se nekako prikažejo te fotografije. Mogoče je to tudi zanimivo iz tega vidika, ker sem jaz v tem času tudi malo spremenil svoj način, kako sem pristopil do tega, kako sem s tem flešem fotografiral. Tako da je to tudi en zanimiv vidik. Se mi zdi pa knjiga pač res meni najljubši medij za prikaz fotografije, zato ker lahko najlepši podaš zgodbo, tudi v bistvu toliko enih vidikov, ne samo fotografija kot taka, ampak tudi kakšen papir izbereš, kakšno platnico, ta občutek, ki jo držiš v roki in tudi to, da si nekdo to postavil na svojo knjižno polico in potem čez leta se spet vrne v to, se mi zdi tako pač res tak najboljši fotografski moment za me. Če imaš še kdo kaj? Jaz bi tukaj delil mnenje, da je knjiga ali pa razstava, da sta lahko enakovreden stik z fotografijo. Imaš kaj za dodati? Ne, jaz bi tako rekla, da pač razstavo pa knjigo z tega ustvarjalnega vidika lepši delati, kot objava v časopisu. Ker pri časopisu ti res zelo malo odločaš, oziroma izbor naredi urednik, postav nekdo, ki ga zanima, navad ga ne zanima tvoj članek, ker je mogel cel časopis narediti tako. Mislim, nič ne moš vplivati, kako bo tvoj izdelek gledal.
razstavi, pa pri knjigi je pa drugače, no. Posebej pa razstavi. In to je res užitek. Je pa po drugi strani meni je tiskani medij, časopisi, no, so mi pač zelo pomembni. Ne. Imaš vseeno, ko gledamo, ima nek zelo velik domet, različne bralce in tako naprej. No. Če smo prej govorili o odgovornosti pri fotografiranju ljudi, je ta odgovornost kaj drugačna, ko govorimo o objavi v časopisu, izdaji knjige ali pa galerijski razstavi, ki potegne za seboj nek drug kontekst? Načelno ne bi smela biti smisla. Načelno se mi zdi, da moramo biti odgovorni, no. Sploh pa pri teh temah, ki se jih lotevamo. Je pa zmeri se potem postavi vprašanje, a sem prav razumela, a je bilo res dovoljeno, da zdaj ta slika je objavljena ali ni. Ne. Tako mislim, tudi recimo za tle v tej Casa de Luz, te portreti, ki so mi dovolili, da objavim v Sloveniji. Ne. Zdaj, vsi so na teh socialnih medijih, ne. Im je jasno, da če ti objaviš v Sloveniji, lahko tudi se nekje drugje vidi, kaj ne jaz zdaj naredim. Ne. Tako da vem, da jih ne bom dala na svojo spletno stran. Ne. Tako da pač do neke... So recimo take situacije, ki so, Ja, se pogovarjamo s tabo, lahko fotkaš seveda, ampak samo za v Sloveniji. Tako in tako niti oni niso vedeli, kaj je Slovenija, pa briga jih v končni fazi. Zmeri pa, ko nekaj objaviš, si v tem, saj jaz, najbrž vedela tudi v nekem tej dilemi, a si prav naredil ali ne. Ja, mislim, sploh pri otrocih sem ekstra pozoren, seveda, tudi če delam fotke otrok, vedno vprašam starše. Mislim, sploh tako, zdaj sem bil naprimer na tekmi od Olimpije in sem nekako probal eno tako zgodbo narediti o otrocih navijačih in sem vedno pač vprašal starše. Pa se mi je zdelo tako pač fajn, tako da še zmeraj imamo to opcijo, ne samo pač en korak več je mogoče treba narediti. Mogoče bi se vrnila k temu načinu portretiranja, o katerem smo že prej govorili in recimo Meta, ti vključuješ na nek način, spremljaš ljudi, ko nekaj počnejo, vsake toliko pa so to tudi portreti. Ne? Me zanima, kaj ti pomeni prav portret? Je to možnost, da se človek predstavi bolj, kot bi si sam želel, mu daje neko avtonomijo v tem smislu? Kako primerjaš to dvoje? Meni je fajn, da je portret nastavljen do neke mere. Mi je v redu, zato ker si mi, tako kot si ti rekla, človek, ki ga portretira, ima možnost, da sebe kontrolira. Ne? In najboljše ali pa najlažje se mi zdi ravno fotografirati s tole srednjo srednjim formatom, ki tako kot resno vzamejo. Imajo tudi oni, tako kot ta Turčija, recimo, oziroma Avstrija, je to narejena in je čist nek drug pristop in v bistvu mi to bilo najbolj všeč. Oni so mene resno jemali, jaz sem jih resno. Tako se mi zdi, da imam v bistvu najrajši nastavljene portrete. Moče še videti kakšno besedo o tem, neka razlika, spremljanje oseb na tem, kaj? Ja, meni se zdi, da meni mogoče portreti ne grejo tako dobro. Oziroma, takrat, ko delam portret, probam vsem to malo instantnost nekega trenutka uloviti. Se pravi, če nekoga najdem v nekem okolju, ga ponavadi ne probam preveč postavljati, ampak probam res v trenutek ujesti. Mogoče tudi njega mečkan, mogoče nepripravljenega, ker mi je všeč pač, da deluje čim bolj pristno. Pa včasih dela, včasih pa tudi ne, pač velikrat tudi ne, tako da to je nekako moj način. Mogoče je neka pristnost tudi v tem, kako poziramo, kakšni smo videti, ko skušamo se nekako postaviti. Mogoče še ti kakšna beseda? Portret, mislim, da je velik izziv narediti dober portret, to je v bistvu zelo težko. Zdaj, recimo, da se naši načini dela razlikujejo, Meta v bistvu gre predano v zgodbo, se srečuje z ljudmi večkrat, jih spremlja v razvoju. Običajno jaz delam portrete zelo tako, bi rekel, hipno, hočem reči, po intervjuju imam še 10 minut časa, da naredim portret.
običajno si ga probamo izboriti, včasih smo samo končali, ko je bilo konec intervjuja, bilo konec fotografiranja, tako da čez drug pristop, potem se tudi ljudem, s katerimi pa imaš ambicijo narediti dober portret, ne, čak, nimam časa, nisem mislil na toliko časa, tako da to so čisto neke tega realne okoliščine, govorim zdaj o kakšnih portretih za mladino ali pa tudi sicer. Je pa res, da mislim, skratka, da vsi iščemo mogoče res nek psihološki moment tega portretiranca. V bistvu. Jaz velikrat ga tudi nočem preveč poznati, v bistvu moraš se na nek način obvladati prostor njega, je psihofizično delo to, saj če imaš ambicijo, ga moraš umestiti v prostor, moraš najti pozo, lego, pogled, svetlobo, običajno imam kakšen fleš sabo, skratka se še s flešom ukvarjaš, takrat se hecam, da ni proračuna, da bi imel asistente. Tako da skratka je izziv. Nisem pa nikoli tudi jaz doživljal portreta kot moj tip izražanja. Čeprav moram reči, da s temi izbrisanimi sem pa kar stopil malo pod povrhnico, v bistvu sem zelo stopil v njih, no. Ali pa so oni me tukaj navdušili v smislu, da smo si to zaupali in smo se v bistvu zelo spojili. No. V resnici v zadnjih letih v tvojih avtorskih projektih ni prav veliko ljudi, skoraj ne. Recimo praznine, to so bile fotografije praznih panojev, prehajanje zapuščene izložbe v času pandemije, ampak tudi te fotografije govorijo o ljudeh posredno, govorijo o družbi. Mogoče, kaj misliš? Ja, verjetno so pravzaprav te praznine, ki so bile prvi tak cikl, nastale ravno zaradi te nasičenosti biti stalno med ljudmi. V bistvu sem na nek način rabil in odmik, ali pa me je navdušila ravno ta praznina, skratka, ne ves čas samo množice, s katerimi reporterji v glavnem imamo stik. Je pa res tudi to, da jaz v bistvu sam sebe razumem kot vedno se gleda v bistvu moj, ali pa zelo se spoštuje moj odnos do vsebine, do teme, nas, avtorski fotograf do vsebine. Jaz imam pa v bistvu pogled na družbo. Hočem reči, da ta moja univerzalnost je v pojavu, v družbenem pojavu. Hočem reči, da osebne zgodbe so lahko zelo univerzalne in ta pristop je zelo cenjen. Jaz pa ravno se mi zdi, da obratno gledam, da to, kar se tiče nas vseh, to je najbolj zame moje osebno. Mogoče kot reporter mi fotografiramo življenje drugih, ne? In mogoče zaradi tega, kar se nas tiče, to smo mi, družbo smo mi. Nimam niti družinskega albuma, hočem reči, nimam niti poročnega albuma, nimam svojega albuma, imam pa družbeni album. No. Mogoče je to moje delo me je pripeljalo tudi te točke, ki v nekem trenutku tudi mogoče se treba malo zamisliti, je pa čas, da zberem družinske slike. Nekaj to se mi prav zdelo, da ni nujno, da govorimo o fotografiji ljudi, pa fotografija posredno govori o ljudeh, recimo na tvojih fotografijah je zelo pomemben prostor, ki ga ti ljudje naseljujejo, odkoder odhajajo, kamor prihajajo, odkoder bi mogoče želeli oditi, pa to nekako ne gre. Na kakšen način prostor govori o ljudeh? Oziroma fotografije prostora? Ja, na mojih fotografijah je zmeri, rekla lahko, kulturna krajina, ki je tazgana, ni pokrajina kar tako, ampak je tak, je povezana z ljudmi, pač s tistimi ljudmi, no, ki so del moje zgodbe. Se mi zdi to nekako zelo pomembno. No. Sem pa hotela reči, mislim, moje globoko spoštovanje. Jaz sem z Mirjano preživela zelo veliko časa, ne, pa v bistvu nisem enega dobrega portreta naredila, ne, ampak sem vse drugo okrog pokrajino, ne vem kaj. Ne, ni pa v bistvu še najlepša fotka, ampak sem jo slikala od ozadij. Se mogoče ravno to, v bistvu ti imaš pristop, da moraš človeka zelo spoznati, da ga portretiraš. Včasih je pa to, da ga ne poznaš preveč dobro, lahko prednost. Lahko si mogoče malo bolj direkten z njim, v bistvu, morda. Imaš manj zadržkov? Ja, manj zadržkov. V bistvu ti si tukaj, v smislu slediš meni, skratka bolj obvladaš pot do cilja.
tako si pa preveč lahko uvidevan in v bistvu ti pa moraš kontrolirati v bistvu proces. Čeprav bi si mislila, da je ravno obratno, Ja, da si bolj uvidevan. oboje je možno, ampak ja. govorim osebno, recimo o svojem pristopu, da včasih je tudi kakšna taka brutalna resnica preveč prizadane, mene preveč prizadane, v bistvu, recimo to, kar Meta dela s to razstavo, v bistvu to vračanje k njim, to je v bistvu za mene bi strl, mene bi zlomil to. Mislim, to je meni prehudo. Ja, uničijo te odhodi. Ja. Odhodi te uničijo. Ko si tam, se imaš luščen, se imaš fajn, ne? Tudi oni se imajo s tabo čisto fajn, pijemo kavo, gremo ne vem kamorkoli, tret, pa tako. Pa tisto najhujše pa, ko greš, ne? Ko ta človek ostane v tisti svoji vsakdanji bedi, ne? Ti se pa usedeš v avto, pa si v parih urah v zelo prijetnem okolju, ne? Tako da v bistvu odhodi so najhujši. Recimo, ena stvar me je prešinila, vem, da sem enkrat ne bi fotografiral plesalce tanga. In v bistvu, ko sem prišel do ta dogodek, mi tisti organizator rekel, da naj 3 ure gledam to. Kar je bilo čisto v redu, samo jaz v tistih okoliščinah nisem, ali pa celo en dan, ne vem, da naj jutri pridem slikati. Nekako to je nemogoče. Ne. V glavnem je rekel, da moram jaz to spoznati. Ne. Na nek način je to čist res, ne. Ampak človek bi rekel potem, da lahko mož svojo ženo najbolj slika, ker jo on najbolj pozna, ne? Pa ni res. Gotovo bo fotograf, kdorkoli od nas, morda bolj slikal kot on. Ni rečen, da moraš res do konca poznati, je pa tako, da jaz v bistvu, ko plavam po tej površini, ko ne grem do konca not v resnico, v bistvu vseeno lahko zluščam ali pa imam neko drugo moč, da vseeno pridem zelo globoko, mogoče celo, tako kot si ti rekla, ne, da mi je zmirjeno uspel prijeti v bistvu v srce, ne. Ker je verjetno ona prišla mi v srce. Pravite tudi, da portreti so velikrat avtoportreti. Ja. Skratka, da je portretiranje, da so v bistvu vsak portret, ki ga deliš v resnici avtoportret. Moče dobro izhodišče, moče kakšen komentar. Ja, s tem se strinjam. V bistvu to, kar sem delal v Južni Italiji, sem dost, pač kot sem rekel, neko svoje občutenje izražal in pri protestih je bilo podobno. Ne. V bistvu te zelo eksplicitne in direktne fotografije, v bistvu sem nekako čutil ta pritisk in ko smo ga vsi občutili, ta zaprtost, zelo je bilo veliko nekih slojev povsod in sem hotel za to izpostaviti. Pač bili smo zaprti in bile so maske in pa so bile še te pelerine in dežniki in transparenti in v bistvu to slojevitost, naprimer sem tudi v knjigi izpostavil, da pač so take strani vmes, ki so samo kot nek sloj. Tako da v bistvu zelo ekspresivno poskušam fotografirati vse, kar delam, takega dokumentarnega. Ne. Zdaj ne vem, je to iz dokumentarnega vidika dobro ali slabo, je pa zelo veliko mene prisotno, se mi zdi, v mojih fotkah na tak način. No. Mogoče to odgovor tudi na vprašanje o fotografovi objektivnosti, je to sploh nekaj, kar je možno doseči, je sploh smiselno k temu stremeti? Ne. Na ta odgovor sem računala. Jaz absolutno ne delam tako in pač hočemo biti objektivni. Lotevamo se zgodb, o katerih hočemo več vedeti, ampak to zgodbe, kar ne vem, že naprej jaz v bistvu že naprej vem, no, kako se bo moja zgodba razvila, ker se pač grem v okolje, kjer so pač eni zatirani, drugi so zmagovalci. Ne? Mene pač teme ali pa zmagovalci me absolutno ne zanimajo. Oni imajo dovolj prostora, dovolj že sami sebe. Ne? Mene zanimajo zgodbe zatiranih in če že imam možnost, da kjerkoli karkoli objavim, potem se mi zdi prav, da so njihove zgodbe. Ne? In se nikoli ne grem tega, da bi bila objektivna. Mislim, kako hočeš biti v Palestini, se bo šel objektivnega? Ne bo se šel, stvari so popolnoma jasne, mislim, ne tako, ali pa kjerkoli drugje, no, kjer sem bila. Tako da jaz na novinarsko objektivnost v teh primerih, v zgodbah, ki jih jaz delam, absolutno me ne briga, no, tako rekla. Ne dam nič. Ja, se strinjam. Mislim, se mi zdi, da zato mogoče ta
ta oseben izraz, ki ga dodaš fotografiji, je bolj na nek način objektiven, kot pa da bi se delo, da ti si samo nek zunanji opazovalec. Ampak če ti podaš svoje mnenje, poleg fotografij se mi zdi, da mogoče bolj iskreno deluješ, pač poveš svoj zorni kot. Tudi v knjigi v bistvu sem poleg nekih izrazov različnih protestnikov tudi svojega povedal in v obeh knjigah, tako da tudi pač ja nekako provam tudi skozi neke tekste to izraziti, pač ta svoj odnos, se pa strinjam, da ni objektivno fotografija. Prej smo se že dotaknili razmerja med družbo in posameznikom in recimo Hana Čeferin je o protestnih fotografijah tvojih knjig izpostavila tvojo občutljivost za izkušnjo posameznika znotraj družbene situacije. Moče to lahko tudi vse tri vprašam, na kakšen način gledate na razmerje med družbo in posameznikom, kako osebne zgodbe posameznikov govorijo o družbi. Mogoče vidi najbolj tako sta se mi zdela, ampak... Ja, ne vem, jaz probam to tako narediti, da probam se posvetiti posamezniku v nekih situacijah, ali je to protest in to probam v bistvu različne ljudi, ali je to policist, ali je to protestnik, ali je to nek mimoidoč, ampak da mogoče res se osredotočam na njega, ne samo na širšo situacijo. No. Tako tukaj iz moje strani. Ne, ker se pa zelo osredotočaš v bistvu na izkušnjo, na posameznikov, na te osebne zgodbe, ki pa seveda govorijo o nekih družbenih nepravilnostih. Ne. Ja, ampak mislim, vse to je zanimivo, ne, se zanimivi smo ljudje, ti ne moreš kar nasplošno pač ali pa dosti lažje dosežeš zanimanje gledalca, gledalke, bralca z nekimi osebnimi zgodbami. Naša želja, moja želja je, da pač dosežem, da nekdo to vidi, da nekdo to posluša, da nekdo prebere. Ne. In se mi zdi, da lahko največ zanimanja z neko osebno, individualno zgodbo to dosežem. No. Ja. Kar ne pomeni, da jih ne slišim zelo veliko. Jaz izpostavim pač, če se vrnem na Srebrenico, jaz sem izjemno veliko zgodb slišala, z veliko ljudmi se tam družim, ampak izpostaviš pa zmeri pač manjši, če se le da, bolj zanimive, no, bolj take ekspresivne ljudi, no, da ja dobiš gledalca, to je namen, ne, če ne, mislim, zakaj so ti oni posvetili toliko časa, se s tabo ukvarjajo, ne, ti izlijejo srce ali kaj, z nekim namenom in ti moraš ta namen upravičiti in to je, da pač dobiš poslušalce za njihove zgodbe. No. Zato se mi zdijo te individualne zgodbe zelo pomembne. Pa recimo zdaj, ko gledaš nazaj tudi na to svojo dolgoletno prakso, moče kako razmišljaš zdaj, moče tudi priložnost tako velike razstave, ne, priložnost za nek razmislek o svojem preteklem delu, kaj ti kopičenje vseh teh zgodb danes pomeni ali pa? Jaz tako ne gledam kot na svoje preteklo delo, jaz to gledam kot na zmeri živo delo, če se le da se nekako vračam nazaj, nadaljujem, če ne vem, fizično pa v glavi, ampak tako ne gledam kot neko preteklo delo, ampak se mi zdi, da je ves čas se še odvija, razvija, da se še bo, ne, mogoče, ne vem, ne bom pač šla, ne vem, zdaj v Tijuano bom šla pa čez par let, pa bom nadaljevala zgodbo, ali pa nikoli, ampak v glavi imam to, da bom nadaljevala. To niso tako zame zaključene zgodbe, zato pač tudi ne govorim o preteklem delu. No. To sem mislila, nisem znala dobro čisto vprašati, ampak če se ti nekako če se ti nekako sestavljajo te zgodbe v neko celoto, mogoče, če prepoznavaš kakšne, ne vem, vzorce družbenih nepravilnosti, oziroma ker imaš veliko težkih zgodb že za sabo, ki si jih spremljala. Ja, mislim, se kot družba se ravno ne spreminjamo na boljši, ne, tako da ti
tudi te zgodbe ostajajo v nekem sržu, so skozi ene in iste, skozi se, mislim, nič se ne spreminja na boljši, na drugače, na ne vem kaj. Mislim, prej bi lahko rekla, da tudi to ne moram reči, da smo bolj neobčutljivi, ni res, ampak zares ni nobenih sprememb, zares je lahko ta zgodba kazati, da je Luska nastala lansko leto, mirno bi lahko nastala pa, ne vem, 2015 ali pa, ne vem, leta 45 ali pa, ne vem, tako da ni, ja. Ja, ampak ustrajati moramo vseeno, ne, si Menka dejala. Ja. Mogoče še en tak hiter obrat pred zaključkom pogovora. Govorili smo o fotografiranju ranljivih skupin, beguncev. Nekaj povsem drugega je verjetno fotografirati Boruta Pahorja. In bi se obrnila v bistvu še, kako je s temi kritičnimi fotografijami. On je tudi ranljiva Kako je recimo, gre tu pravzaprav še za fotografije ljudi ali gre pravzaprav za bolj nek simptom, simbol pri tvojih serijah politika ali pa že predtem snobitev, če bi to nastal, če se prav spomnim? Ja, kot človek, ki dela za časopis v bistvu, ali pa ki na nek način, ki ga zanima družbo, ali pa ki ima sebe, ali pa verjetno imamo mi vsi sebe, kot smo del tega ogledala družbe, je seveda bilo to njegovo dejanje toliko v bistvu presenetljivo, pogumno, drzno ali pa rekel nenavadno, da je bilo preveč na prvo žogo v bistvu ta populizem, v bistvu to snubljenje ljudi s temi akcijami in jaz sem pač to nekako kritično obravnaval s tem, da sem skadriral samo njegovo osebo, ko opravlja določen poklic. Ampak to je mogoče res ta serija v bistvu v resnici v neki kontinuiteti vseh teh praznin, ki jih nekako pokrivam, v bistvu že te praznine, potrošniške praznine politike, praznine medijev, praznine covida, to je v bistvu nek kontinuum. V resnici je bila vsaka serija, ki sem je naredil, zadnja. Jaz nisem vedel, da se bom lotil naslednje. Na ta način deloma je to moj značaj, da sem kritičen, oziroma deloma je tudi želja, da bi mogoče nekaj sprevideli, v bistvu kot ljudje. Tako ne vem, zdajle, mogoče lahko eno stvar rečem, na prejšnje vprašanje, ker smo govorili o odgovornosti. Vsaka osebna zgodba je seveda lahko univerzalna in zlasti pri teh begunskih premeti, v bistvu, ko ima vedno za zgodbama v bistvu ime in priimek, ne. Mogoče pri našem dnevnem ritmu nismo mogli ujeti v bistvu vseh ime in priimkov, več ali manj nismo mogli. Ne. Sam v bistvu vem, da sem jo zadregal, ko sem enkrat razstavil samo eno fotografijo beguncev, nisem vedel teh imen in tudi pisal sem se zopravičil, da žal ne vem, kdo so ti ljudje. Ne. In kljub temu je pač tudi recimo Salgado... Tu govoriš o fotografiji o fotografiji pot, ki je bila v cerkvi v Piranu. V Piranu. To je bil en iz primerov, ki sem ga potem spustila, ampak nekako zanimiva izbira povedne lokacije, umestitve te fotografije je določila tudi razumevanje fotografije. Ja, jaz moram reči, da kljub temu, da nisem vedel imena, da nisem subjektiviziral v imenu, da je v resnici bilo jasno, da gre za eno družino, ki stopa v novo državo in razstavljena je bila ob Sredozemskem morju v Piranu in ta simbolen kontekst mogoče je to osebno zgodbo te družine, čeprav brez imena naredil, se mi zdi univerzalno. Celo tako bom rekel, enkrat sem bral nek tekst od Saše Vidmajer v Sobotni prilogi, ko je v bistvu opisovala eno fotografijo ameriške administracije, ko so, mislim, da je bilo ubijanje, oziroma ko so eliminirali Osamo bin Ladna in napisala cel svet v eni sliki, v bistvu tista fotografija. Na nek način je ta univerzalnost našega sveta ravno v tem, posameznik in država, ta odnos posameznik in država. Skratka, begunci pred stopom v Slovenijo in ena od mojih želja je tudi, da ne samo, da se ukvarjamo s šibkimi, ampak je treba fotografirati vedenje močnih, vedenje najmočnejših, vedenje kapitala, vedenje politike
In iz tega v bistvu se tudi jaz razvijam eno misel. Se pravi, lahko je slikati, lahko, oziroma primerno, pravilno je, da slikamo šibke, ampak v bistvu izziv je, kako fotografsko nasloviti tiste, ki držijo svet v rokah. Mislim, zato imaš res ti prepoznaven in tudi duhovit način naslavljanja prav tega vprašanja. Moče res še izpostavila to serijo snobitev, kjer pa je šlo za neke prijateljske geste med politiki. Ja, jaz se v vsakem trenutku vprašam, kaj lahko zdaj v dani situaciji naredim, fotografiram. Ne? Recimo pri COVID-u nekaj, in ta serija, ki je v bistvu me peljala vse druge, ko smo vstopili v Evropsko unijo, sem jaz razmišljal, to je zdaj konc samostojne Slovenije. In prej smo zapustili Jugoslavijo, zdaj gremo v Evropsko unijo. Kako bi jaz to fotografiral? In v bistvu edini način je bil, ko sem opazil to snobitev med evropsko politiko in domačo politiko. Te objeme, poglede, naklonjenost, da se združimo. No in takrat sem dal naslov tej seriji Snobitev in ta serija je v bistvu sam pri meni samo v bistvu sprožila, da lahko pač vsem pokažem svoj uvid v neko družbo. Čeprav je to v bistvu so relativno nepomembne slike. Tako, to so samo neki objemi, ampak konec koncev vse je igra. Ne? Tudi te objemi so bili del politične igre. Mogoče še kakšno vprašanje iz občinstva? Mogoče kot zadnje vprašanje, sem razmišljala o nekem tem tesnem, intenzivnem odnosu med fotografijo in pa podobami bližnjih. Naprimer, kot Bart piše o fotografiji svoje mame in me zanima, išče svojo mamo v tisti mladostni fotografiji. Me zanima, kako gledate na to neko čustveno vrednost fotografij ljudi? Kot nek tak. Mislim, zame čustveno, jaz imam albume, jaz delam za družinske albume in to je mogoče se tle najbolj čustveno je vsem pri družini, tako da recimo mi kot razširjena družina gremo velikrat na potovanje skupaj in vsakič, ko se vrnemo, jaz vsakom od njih naredim album fizično, ne, tako da. Ja, tle mislim, Bart je pa čisto svojo mamo, jaz njene iščem, ampak imam pa v teh družinske fotografije so še vse najbolj čustvene. Mogoče bom tle rekla to, mogoče se tle vidi najbolj pri tem sobi Pepca, ne? Ja, mogoče lahko še ta primer izpostavila. Ta Pepca je bila pač neka gospa, ki je prišla, takrat je bila stara 18 let, v našo familijo 3 mesece pred mano in je odšla kasneje kot jaz. No? In se mi zdi, da kljub vsemu je to najbolj nekako čustvena serija, kakorkoli, ker tle pa res ne vem samo tega, kar mi je ona povedala, ampak so čustva, poznam njena čustva in poznam moja čustva, no? In tako da se mi zdi, da je to, o čemer ti hoče sprašuješ. Ja, sem imela v mislih to delo. Ja. Ti bilo tu mogoče kaj, kako si recimo tu pristopila v primerjavi z drugimi zgodbami? Mislim, da mi je bilo to najtežje delati, zato ker sem se mogla nekako zelo ukvarjati s svojo preteklostjo in to je kakorkoli zelo boleče. No. Tako da zelo občudujem ljudi, ki pišejo avtobiografije, ker takrat se ne spominjaš samo lepih trenutkov, ampak se spominjaš tudi stvari, ki se jih ne bi hotel spomniti. Tako da v bistvu, čeprav je tak zelo kratek filmček, pa tako, ampak mi je bilo ga najtežje delati, no, in v bistvu sem bila najbolj tako vseeno čustveno razvrvana v tem času, no, me je prizadelo, no, tako. Prvič se v bistvu nisem počutila kot fotografinja, kaj, ampak to je pa nekaj drugega, to je pa čist neka druga zvrst dela, no, tako. Še kaj za dodati?
Nimaš albumov. Ne, jaz sem vse povedal, kakšen pomen je, da imam zdaj velik problem. Rekel, to je izjemno moč ima za družinske fotografije oziroma čustvena vezava na podobo. Jaz se, ker nimam, to občutam trojno. Imam še nekaj časa. Ja, jaz bi rekel, mogoče tudi, ker sem malo mlajša generacija, da v bistvu za vsako vrsto fotografije uporabljam svojo tehniko in jo tudi čisto drugače dojemam. Tudi s telefonom delam fotografije, ampak se mi zdijo iz nekega, recimo, fotografskega vidika čisto brezvezne, všeč so mi kot spomin, kot nek video na nek dogodek. Tako da v bistvu z vsakim aparatom, ki ga vzamem, imam nek drug cilj in neko drugo čustveno vsebino, ker ni zdaj, da je ena bolj pomembna kot druga, ampak se mi zdi tudi to zelo pomembno pri dojemanju fotografije, no, tako, vsaj iz mojega vidika je zelo tako, če uporabljam, ne vem, tudi nek fotoaparat na film, drugače fotkam ali pa druga čustva sebi in ostalim povzročam, tako tudi s telefonom in s fotoaparatom. Tako da to mogoče. Okay. Kako bi mogoče znotraj tega vprašanja mi gledali na selfie fotografijo? Zato, ker zadnjič sem bil na eni prireditvi o duševnem zdravju in se mi je zdelo, da ta pretirana uporaba selfijev, vemo, da so ljudje, ki to prakticirajo stalno, da je tudi oblika duševne motnje. Ne vem, če mislite. Odlično, to je tvoj naslednji projekt. Se zdi možno, no? Pardon, mogoče ni čisto. Ne, se mi zdi na mesto vprašanje, pa seveda tudi lastna podoba. In v bistvu njena točka, ki se nismo dotaknili, ampak je tudi zanimivo poglavje fotografije. Moče za kdaj drugič. Pa za koga drugega. Bojan Kranjc, Meta Grese. Smo se prej pogovarjali o imenih. Borut Kranjc, Meta Grasejnik, Erik Neubauer. Hvala. Hvala.